Na vrtu, predvsem pa pri kuhanju, vsak dan nastane ogromno organskih odpadkov, ki jih midva seveda vse kompostirava. Ampak pri nama ti odpadki ne grejo direktno iz kuhinje na kompostnik, ampak jih sproti zbirava v bokaši organko. Na ta način vsebina fermentira, midva pa pridobiva dva zelo uporabna produkta. Odpadke, ki ostanejo pri kuhanju in po jedi, zberemo. Odpremo pokrov in ostanke stresemo v bokaši organka. Posujemo bokaši posip, ki vsebuje efektivne mikroorganizme, in vso vsebino dobro potlačimo s tlačilko, da iztisnemo zrak in ustvarimo anaerobno okolje, v katerem poteka fermentacija. Posodo zapremo in tako polnimo bokaši organka, dokler ni poln. Što si o tem, da se v zaprti posodi fermentira, kot se fermentira kakšno kislo zelje recimo, in da se vsi trdi deli zelenjave omehčajo. Tudi olupki od pomaranče, ki imajo veliko maščob, se omehčajo in se pol kasneje zelo hitro razgradijo. Vonj iz posode je tako sladko kisel, meni je rad to kar zelo všeč, spominja na kakšno azijsko omako, ne sme pa smreti po gnitju, oziroma vsak vonj, ki nam je že po naravi neprijeten, nakazuje, da se ne dogajajo pravilni procesi v posodi in je to prvi indikator, da moramo dodati malo več posipa. Jaz zmeraj dam še pol ekstra porcijo več posipa bokaši noter in si pol na varni strani, da bo začel lepo fermentirati. Bokaši organko nam da dva produkta, fermentacijsko tekočino in fermentirano vsebino. Fermentacijska tekočina, ki se tekom procesa zbira na dnu posode, je polna efektivnih mikroorganizmov in jo zato zlijeva v kuhinjski odtok, da prepreči kakšne neprijetne vonjave. Super je tudi pri zalivanju, zato tekočino doda v razmerju 1:200 z vodo in zalijeva rastline. S fermentirano vsebino bokaši organka uporabimo na različne načine. Največ ljudi vsebino vkoplje v tla, kjer se do konca razgradi. Mi do vrta pa ne prekopavamo, zato še vedno uporabljamo to vsebino, ampak tako, da jo uporabljamo kot prvo plast pri zastirki. Naprimer, okoli zelja je prva plast fermentirana vsebina in nato listje, slama in pa travni odkos, da prekrije fermentirano plast. Pri saditvi lončnic v manjša korita, tako rož, zelenjave, začimb in zelišč, dodamo fermentirano vsebino pri vmesni plasti. Torej najprej vrtna zemlja, nato fermentirana vsebina in zadnja je plast komposta. Vsebino pa lahko tudi do konca skompostiramo, tako da jo spraznemo na kompostni kup in s tem dodamo konkretno mero mikroorganizmov, ki pospešijo razkrajanje kompostnega kupa. In super je, ker vsebino izpraznimo na 2 do 4 tedne in ne nosimo odpadkov na kup vsak dan posebej. Predstavila sva nekaj primerov uporabe bokaši organka in mi sva se z njegovo uporabo res ogromno naučila o tem svetu mikroorganizmov, ki dejansko poganjajo cel ta sistem. Če imate vi še kakšno dobro idejo in prakso o njegovi uporabi, nam to sporočite. Sledite, delite, komentirajte in ne pozabite uživati v kompostiranju, pa kuhanju in vrtnarjenju nasploh. Napilnje krompirja.